Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes vam preberem pravljico o radovedni Eli. Napnite ušeska in ji prisluhnite. Eli je mala krava. V njeni družbi se vsakdo zabava. Je radovedna, nagajiva in zelo očarljiva. Živi na čarobni kmetiji, kjer tudi druge živali živijo. Vse si travnik delijo, ena za drugo skrbijo. Dan se ji zjutrom začne, najprej umije si zobe. To je nujno opravilo, ki ga tudi krave ne izpustijo. Za zajtrk svežo travo muli toliko časa, dokler ji v želodčku še kruli. Potem se jutro v dan prevesi, ko se Eli soncu skriva pod drevesi. Ko se sonce za gore skrije, takrat Eli veliko vode popije. Voda je zdrava, to seveda ve vsaka krava, velika in mala. Proti večeru pa ji dolgčas postane. Vse živali na kmetiji pozna, z vsemi se vsak dan igra in zaželi si nekaj novega. Ko takole razmišlja, se ji oči zaprejo, le še ukanje sove sliši in cviljenje malih miši. Wow, je rekla Eli, ko je na travniku na mali beli marjetici zagledala majhno rdečo s črnimi pikami posuto pikapolonico. Apčih, je kihnila. Ob tem je nežno priprla oči, nagubala nos in ko se je vrnila k pomembnemu opravilu opazovanju pikapolonice, te ni bilo več. Skobacala se je na vse štiri in se sprehodila ob ograji, tako kot že velikokrat prej. Le kaj bi lahko danes počela, se je spraševala. Dolgčas mi je nergala. Pogledovala je okoli sebe in z zanimanjem opazovala petelina, ki se je visoko na ograjo povzpel za dobro jutro vsem znan kikiriki zapel. Kokoši so se ko oglasile, vsakič, ko so v toplo gnezdo jajce zvalile. Piščančki so tekali in pivkali, piv, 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 medtem ko jih je po dvorišču muctit lovil. Tu je bila še kobila Silva, ki je najraje v krogu galopirala in med drevesi slalomirala. Mala kmetica Lejlani je vsem njim stala ob strani. Skrbela je za vrt in nekaj trt, na katerih je grozdje raslo, tako okroglo, vijoličasto, krasno. Lejlani jim je hrano dajala in se z njimi na travi smejala. Vsak dan je skrbela, da čarobnost kmetije ne bi zbledela. Na drevesu pa je ravno ta dan sedel ptič, ki tam nikoli ne sedi. Eli se za trenutek ustavi, dvakrat odpre in zapre oči, da se prepriča, ali prav vidi. Čisto počasi, korak za korakom se približa drevesu. Sem Eli, kdo si pa ti? Nežen čivkajoč glas in nergavo odgovori. Čisto premočen čivček sem. Premočen? Presenečeno doda. Dež me je ujel, nisem ga pričakoval, mislil sem, da dežnika ne bom potreboval. Eli je bila vsa iz sebe. Prvič je slišala za besedo dež. Na čarobni kmetiji, kjer Eli živi, namreč nikoli ne dežuje in nikoli ne grmi. Čivček, kje pa se sprehaja dež? Nekoliko zbegan prasne v glasen smeh. Sprehaja? Dež se pa res ne sprehaja. Kako? Kaj pa počne? Ah, moja nevedna Eli, najbolje bo, da ostaneš na svoji kmetiji, kjer je toplo in vse lepo, kjer ni dežja, ki res ni za vsakega. Da ne omenjam strel, ki glasno kričijo in strahu najpogumnejših zbudijo. Naj ti bo moja izkušnja v poduk, reši naj se, kdor se more, teh deževnih muk. In odprhuta. Čivček, ne odleti stran, čivček, res si želim vedeti, je vpila za njim.
a Čivčivčka že zdavnaj ni bilo več videti. Na ves glas upajoč, da jo Čivčivček sliši. Iz svojih izkušenj se bom učila, morda pa ti drugače doživljaš stvari, ker imaš krila. Svojo glavo bom mislila in če bo treba, včasih tudi zobe stisnila. Moje srce že ve, kaj prav je in kaj ne. Stopi na vse štiri, privzdigne glavo. Me kdo sliši? Pogleda na travo in doda, razen vas, malih miši. Zavzdihnila je in se odločila, da bo deželo, kjer se sprehaja dež, sama odkrila. Kako? Še ne ve. Skovala bo načrt in izvedela vse. Zvečer je priredila zabavo, tako ta pravo, kjer je vsem naznanila, da čarobno kmetijo bo zapustila. Zakaj? Je vprašal Muc Tit. Kako si lahko te čarobne kmetije kar naenkrat sit? Sem le radovedna in novega znanja si želim. Pa te ni strah? Vpraša Petelin. Kokoši ponavljajo njegovo vprašanje. Seveda me je, novih stvari se vedno bojimo, toda takrat se največ naučimo. Pa si prepričana, da si se prav odločila, da ne boš potem debelih sav stočila, doda kobila Silva. Čisto prepričana nisem, a čutim, da sem se prav odločila in temu občutku bom pogumno sledila. Pravijo, da srček nikoli ne laže in vsem nam vedno pravo pot pokaže. Lejlani se vmeša in vse živali pomiri. Pravi jim, naj jih nič ne skrbi. Eli, jaz čisto nič ne bom rekla. Če me boš potrebovala, vedi, da bom k tebi takoj pritekla. Prijatelji pravi, si ob strani stojimo in strahove skupaj premostimo. Obljubi le, da nas ne boš pozabila in da boš nova odkritja tudi z nami delila. Mala Eli se je presrečna stisnila k prijateljem. Zibali so se v ritmu glasbe, ki so jo ustvarjali črički, žabe in ptički. Zgodaj zjutraj je Eli krenila na pot. Ko je stopila mimo bele, s čarobnim prahom posute ograje, so ji tla pod nogami izginila, a jo je na srečo ujel puhast bel oblaček. Z milim otroškim glaskom je prestrašeno Eli vprašal: Kam pa kam, mala neznanka? Kdo si? Vsem nam uganka. Okoli malega oblačka so se zbrali še drugi, večji oblački. Eli sem, mala krava Eli. Mala? Nisem več teliček, a nisem še velika krava, zato mi vsi rečejo mala. Mala krava Eli. Kam pa si namenjena? S kom si zmenjena? Eli z očmi bega, zdaj sem, zdaj tja. V resnici ne vem, iščem nekoga, ki se sprehaja. Iz glave mi ime je ušlo, ker se mi toliko dogaja. Nekoga iščeš? Morda nekoga iz gozda? Gozda? Kaj pa je gozd? Pa si res še mala, toliko tega ne veš, pa si se vseeno v svet podala. Naj te nekoliko razsvetlimo, z novim znanjem podučimo. Gozd je en svoj svet in v tem svetu so žive stvari, različne živali, drevesa, zelene rastline, skratka vse, kar slejko prej mine. So pa tudi nežive stvari, tla, voda v tleh, kamnine, zrak in še kaj bi se našlo. A to boš sama odkrila, saj si na pot s tem namenom krenila. Z velikimi očmi je strmela v oblačke, ki so jo zasipali z novimi in novimi besedami. Ulala, kaj vse sem že odkrila, pa sem le na oblak stopila. V tem času jo je oblaček že pripeljal do gozda. Mala Eli, napočil je čas, da se posloviš od vseh nas. Ko boš želela domov, te bomo tukaj čakali in te nazaj na čarobno kmetijo odpeljali. V zahvalo na glas zamuka in že vidi bodičasto malo kepo, ki se okoli drevesa smuka. Ja, kdo si pa ti, kepica mala? Tako rada bi te spoznala in se s tabo igrala. Mi svoje ime poveš, pa kaj najraje ješ? Bi z mano naokrog hodila in se novih reči učila.
Bodičasta stvarca je pokukala izza drevesa. Drobcen je moj korak, otrok zagotovo prepozna me vsak. Telo mi bodice krasijo in za mojo varnost poskrbijo. Kaj rad jem, raje ne povem. Eli zamuka, glavo radovedno zasuka. Zakaj pa ne? Veš, Eli, ježki jemo skoraj vse. Žuželke, deževnike, gobe in miške, pa tudi pavške spraskamo iz hiške. Zmedena Eli preveri, ali slišala je prav, da ježek je tale mala žival. Veš, prav vseeno mi je, s čim se mali ježki hranite. Narava vedno poskrbi, da je krog življenja sklenjen in se ves čas vrti. Raje mi zdaj povej, ali greš z mano na pot naprej. Bova skupaj v štric hodila, se zanimivosti o gozdu učila. Jaz že marsikaj vem, zacvili ježek. Če mi boš dovolila, se boš tudi od mene veliko naučila. Čeprav veliko govorim, rada prisluhnem in se rada učim. Z veseljem tistim, ki znajo več, do besede pustim. Poleg nas ježkov so tukaj tudi medvedi, sove, divji prašiči, lisice, po drevesih urno poskakujejo tudi veverice. Z velikimi očmi ga pogleda, od sreče kar cepeta. Mala Eli veselje res pokazati zna. Izza hrbta ju preseneti ogromna pojava. Slino pogoltneta, tla postanejo majava. Sem mislila, da sanjam, medtem ko sem spala, pa vidim, da v gozdu res muka krava. Kaj tu počneš? Si se izgubila? Ježek hitro doda. Ne, ni se izgubila, samo svojim sanjam je sledila. Išče nekoga, ki se sprehaja, ime je pozabila, ker se ji toliko dogaja. Mala Eli pohiti spraševati ježka. Kdo je ta velika zver? Zdi se, kot da nima dobrih namer. Ježek jo pomiri. To je medvedka, ki v votlini skriva ljubezni 3. Ljubezni 3? Vpraša Eli. Medvedka jih hrani, ljubkuje, neguje in brani. Je njihova mamica, ki jim vedno stoji ob strani. O, tako kot moja kmetica Lejlani, z vso milino pripomni Eli. Ježek nadaljuje. Če kdo jih napade, kremplje pokaže. Ne glede na to, kdo je nasprotnik, mu zaušnico primaže. Medvedka ju prekine. Nikar ne šepetajta, vprašajta, kar vaju bega, kakšna neki je to zadrega. Eli sramežljivo. Ptička sem spoznala, Čivčivček mu je ime. Na veji je sedel in nergal, da nekdo ga je ujel, a tega ni pričakoval. Mislil je, da dežnika ne bo potreboval. Medvedka pozorno posluša dalje. Morda veš, kdo ga je lovil? Pred kom se na čarobno kmetijo je skril? Medvedka razmišlja. Praviš, da je rekel, da dežnika ne bo potreboval. Malo je nergal, premočen je bil in na čarobno kmetijo se je skril. Eli upajoče. Ja, vse to. Medvedka. Ptički letijo, krila imajo. Če sonček sije, zagotovo ne nergajo. Ko pa z neba se dežek ulije, takrat se tudi ptiček navarno skrije. Eli presrečno ugotovi. Dežek Čivčivčka lovi, zato je nergal, zato je dežnik potreboval. Medvedka zadovoljna, da je pomagala. Me veseli, da v pomoč sem bila. Zdaj pa hitim. Pomlad je tukaj, čas je, da svoje mladiče zbudim. Eli in ježek obstaneta, se za hipec objameta. Zadovoljna se smejita, po poti naprej hitita. Jutro se v dan prevesi. Takrat Eli najraje počiva na hladnem pod drevesi. Z ježkom sta si senco poiskala in divje pujske na travniku občudovala. Glavi sta v travo skrila, da jih ne bi pri jedi zmotila. Ježek zašepeta. Kratke, močne noge imajo in sparkli po zemlji praskljajo. Klinasta glava, kratek rep, veliki podočniki iz gobca molijo, z glasnim kruljenjem vse nas strašijo. Eli je osupla. Strašijo?
Ježek odvrne: Male živali, se vse jih bojimo. Eli globoko sapo zajame, malega ježka močno objame. Pridi, Ježek, pojdiva naprej, počitek mi je res dobro del. V trenutku se nebo je zmračilo. Eli se je zdelo, kot da se je razjezilo. Z gromom in strelo je na ves glas zavpilo. Eli od strahu za drevo se skrije, kot kača se okoli debla privije. Temni oblaki nebo so prekrili, kot bi bili jezni, na tla so ogromno dežja spustili. Eli in ježka do kosti so zmočili. A Eli ni nič nergala in ni skrivališča iskala. Le na ves glas je od sreče zavpila in se dežnim kapljam prepustila. Nič ni dežnika potrebovala, niti na misel ji ni prišlo, da bi se pritoževala. Le neizmerna sreča jo je obdala. Ježek se hihita, ko opazuje Eli, ki se igra. Nebo se je še bolj stemnilo, živali s travnikov je v zavetje prepodilo. Na listih so kapljice vneto šteli in vsakič trepetali ob gromu in streli. Zabliskalo se je dol z neba, razsvetlila se je jasa vsa. Le nekaj sekund je minilo, ko se je iz oblakov še močneje ulilo. Teci, hitro teci, je ježek na glas vpil, vse dokler se z Eli v votlino ni skril. Eli radovedno v nebo strmi, nič je ne moti, da zunaj grmi. Čeprav se bliska in je vse temno, se meni zdi neverjetno lepo, je rekla. Ježek se ji srca nasmeji in pravi: Veš, Eli, tudi meni se tako zdi. Dež se je ustavil, nebo se je zjasnilo. Eli ježku sledi, čisto tiho je, nič ne govori. Polna občutkov sapo lovi. V tišini zaslišita zvok. Eli vpraša: Ježek, kdo se to oglaša? Vidiš, tam zgoraj na drevesu je gnezdo. Tam počivajo mama sova, oče skover in mala sovica, ki da redko kdaj mir. Iz gnezda se oglasi: Končno je zaspala, tale zgagica najina mala. Celo noč se je igrala in ko je bilo treba domov, se je vseeno pritoževala. Eli se nasmehne, radovedno pripomni: Zakaj spijo sredi dneva? So bolni? Skover z odgovorom prehiti ježka: Nikar tako zbegano ne glej, sove smo nočne živali, kar pomeni, da podnevi spimo, po noči pa se igramo in si hrano lovimo. Ko zvečer poletimo iz hiške, se nam cedijo sline, ko pomislimo na male miške. Eli široko odpre oči, s tresočim glasom mu odgovori: Miške? Zakaj pa se te drobcene živali ne skrijejo v svoje hiške? Nekatere se, nekatere ne, ampak veš, v naravi to pač tako je. Vsi si na neki način hrano lovimo, to je nujno, da preživimo. Eli razumevajoče prikima. Skover nadaljuje: Ker že ne morem spati, imam čas še malo poklepetati. Kako si v gozd zašla? Si se izgubila morda? Čeprav nisi prvi, ki to sprašuje, rade volje povem, da sledim srčku, ki mi narekuje, kam naj grem in kaj naj počnem, da čim več novega izvem. Danes sem končno dežek spoznala, tisoče kapelj domov bom peljala. Skover ponosno, kot da vse ve: Dežek se posuši, kako nekega boš domov odnesla, mar nisi med hojo sebe vseh kapelj stresla. Eli smeje: Morda sem se res že posušila, a dežne kaplje bom večno v spominu nosila. Skoverju se začnejo zapirati oči in brez slovesa utrujen zaspi. Ježek končno pride do besede: Eli, pojdiva zdaj k oblakom, preden se stemni, da tvojih prijateljev ne bodo preganjale skrbi. Naj te ponesajo na mehkih tleh do tja, odkoder si prišla, kjer praviš, da si doma. Eli prikima. Vštric se sprehajata, si med potjo igrivo nagajata.
Pred seboj oblačke zagledata in se zavedata, da čeprav bo hudo, je čas za slovo. Hvala, ježek, za vse. Zavedno bom v srcu najino druženje nosila, vse pridobljeno znanje naprej bom delila. Preden sta do oblakov prispela, je Eli Mavrica sapo vzela. Barvit most, nekje v daljavi, prijeten občutek vzbudil je v mali kravi. Z mokrim jezikom je obliznila ježka in že je s solznimi očmi plula na oblaku in zadovoljno mahala z repom v slovo. Oblaček je bil radoveden. Eli, česa vse si se naučila? Eli mu je odgovorila. Vsem se lahko enaka stvar zgodi, a jo vsak po svoje doživi. Še enkrat sem si potrdila, da sem prav naredila, ko sem svojemu občutku sledila. Kako to misliš? Vpraša oblaček. Eli mu razloži. Ptičku je dež preglavice delal, bil je nergav, njegov občutek strahu, priznam, je tudi mene navdal. Če bi se na njegove besede ozirala, se nikoli na pot ne bi podala. O dežku bi najbrž tudi sama nergala, čeprav ga v resnici sploh ne bi poznala. Zato prav se mi zdi, da se vsak iz svojih izkušenj uči, tako o njih iz prve roke pripoveduje in se izogne vsevedu, ki rad pametuje. Nasvet, ki ga bom z veseljem delila med vse, ki jih rada imam, ker vem, da bo to največ, kar jim lahko dam. Oblaček nestrpno. Kaj jim boš rekla? Na široko le odpri oči, svet je poln čudes in radosti, zato uživaj vsak trenutek, naj se ti nikamor ne mudi. Malčki moji, ne pozabite, knjiga nas odpelje na vse konce sveta, dotaknemo se lahko celo neba. Branje naš srček bogati, kdor ima veliko znanja, manjše njegove so skrbi. Vzemite si čas, berite na glas, potujte, raziskujte, pogumno se podajte v čarobni svet, družite se z najljubšimi junaki spet in spet. Tako malo je potrebno, a tako veliko je vredno. Upam, da vas Eli je naučila, kako tudi takrat, ko vas je strah, na široko razprete krila. Objem, poljubček in lahko noč.